Dajno! Bogu brigadu. Super dobar Lil, super dobar Jen. Živjo, mi smo Danja Family. Subscribe down below in pritisnite zvončko. Na zadnje, kaj smo z Niki, kaj smo že probavali? Papriko. No, takrat smo prišli do ideje, da lahko posnamemo video s čudnimi kombinacijami hrane. Kombinacije, ki smo jih vzeli, so kombinacije, ki jih dejansko ljudje jejo. Ja. Samo da ene so dobre, ene pa ne. Ja, bomo videli, koliko so dobre. Ja. Na tabli imamo napisano dobro, čudno kombinacijo, Niki bo zavrtela tablo. Ja, v bistvu je tekma, da vidimo, kdo upa sploh vse probati, ker kakšne stvari so res... bom rekel, malo čudne. Če jaz dobim čudno stvar, jo moram probati, ti, če dobiš dobro ali čudno, pa če morava probati, Niki si izbere, katero od teh dveh stvari proba. Niki ima pa to možnost. Ja. Vsak dobi lahko točko. Ja. In tiska ima na koncu največ točko. Jaz zmagovalec. Ja, kaj punce, bomo začeli, da vidimo, kaj je prvo na meniju. Hamburger brez omake. Tisto, kar je čudno ali pa dobro, bo torej omaka. Imeli bomo načo omako, pa arašidovo maslo. Daj zavrč, za koga boš? Za... očita. Ok. Čaki še več. Nekaj nad bater, nekaj nad bater. Načo je dobra, arašidovo maslo pa čudno. Še. Odajno! Ok, jehej! Se pravi, to pomeni, da ima mami pri nad bater? Ja. Jaz bom pa načo vzel. Arašidovo. Teben, tri, štiri, da. To je dobro. Fora je, da to sploh ni slabo. Tako da to ljudje jejo, jaz čisto razumem. Jaz pa moram reči, da to je dobro, ampak tebi ne bilo, se peče. A, se pravi, sem dobila boljšo za sebe. V bistvu za sebe si ti dobila tudi dobro, ne čudno. Ja, super, hvala Niki. Zdaj ima sveča. Ampak zdaj imava oba svojo točko, ne, če prav razumem. Naša pravila. Vsak ima eno črtico, prosim. Zdaj gremo pa k drugi čudni kombinaciji. Ki pa je? Pomfri. Čaki, še malo počaki. Pa na enkico daj, da začnemo vedno na sredin. Čudna kombinacija bo pomfri in sladoled. A to dobro ali slabo? Ne vem še. Čaki. Ti si dala idejo, da je to dobra kombinacija zadnjič, ko smo bili v restauraciji. Ja, dobra. Dobra. Pa pomfri pa med, tako da zdaj pa zavrtiš za mene. Se pravi, dobro je sladoled. Ja, ker jo Niki pač vzdobi rada. Mami! O, sladoled, okej, super. Mi dve žijeva s pomfri, brez... vsega. Brez kakršnekoli stvari. Tako, jedno je šel po sladoled, med ima že tukaj lepo pripravljen. Super si za me naredila. Ok, mi dve imava dobro kombinacijo, jagoden sladoled pa pomfri. Ti imaš pa malo čudno, tako da jaz upam, da ti bo všeč. Dobar tek. Hvala, sam bom najprej neutralno probal. On drugače jaz paričen sladoled s pomfrim. Niki pa ne, ne? Ne, Niki je zanj vse pojedla sem. Dobar. Vlakrat sladoled. Če bom jaz tako naredil? Ok. To ni slabo. Je pa smešen, kaj je to toplo, to je pa mrzlo. Pa je samo mrzlo. Pa je pa mrzlo pride na koncu. Jaz ne vem, zakaj bi to kdo jedel. Ker je pač med toliko sladek, da pol sploh ne čutiš, ne čut krompirja. Ampak ni pa zanačno. Vsi smo probali. Tudi ti, gospodična. A nam narediš, prosim, črtice vsem trem. Ok, zdaj pa tretja kombinacija je pa, recimo temu, malo bolj slovenska. Zelje, ne? Zdaj bo ta čas zimski. Pa sarem, pa zela, pa kaj naprej. Kaj boš ti tudi to? Ok. Se pravi, zelje je osnova. Dodali bomo pa kot dobro varianto, ne, sarmo. Klasiko. Ona čudna kombinacija, ki jo pa ba je, nek sem prebrala, ena nosečenca je napisala, da je to jedla. Zelje s čokolado. Čudna, dobra kombinacija. Tako približen zgleda, daj bomo še v mikrovalovko, da se čokolada stopi lepo po zelju. No, zdaj boš pa za očita zavrtela. Dobra. Ej, Niki. Dobra.
Nehi. Ne. Yes! Kaj pa če nočem probat? Okay. Nekaj morva, mislim, ja, okay. Kar si dobil, moraš probat. Sej pač enkrat usta daš, ampak mora biti vse. Tako da, izvoli, lahko pogreješ men sarmico, se pa čokoladico. Ne moreš sam ti pravil postavljati, tako da jaz dam novo pravilo. Če kdo kaj noče probat, pač ne dobi točke in to je to. Ker jaz tega le ne bom probal. Okej. Pametnjakovič, sicer pa ene točke na ždubu, ne? Ja. Jaz jo bom, ker to bom pač probala, ampak bom tudi to probala. Jaz bom pa še moča. Se pravi, stok dve točki. V bistvu ti predajam mojo točko, evo, vidiš, ja, ja. No, cool, evo. Ja, sam moram še vsem pojesti, kar nekaj. Izvoli, uživaj. Ali ja, boš ti še sve dobila? Bom se potrudila, evo, najprej bom... Okay, zelješ. To vem, da je dober. Nikaj ti što probala, bravo. Pa še zelčka moraš, da? Da no, prs čakala. Evo, to pa zelo lahko boš. Prosti, več je carica, je kot ti. A dober? Dejansko je dober. Sploh se ne čut kislega zelja, ampak ta čokolada pa tudi ni tako sladka. No, tako, wow. Pač ne bi jedla več tako. Ampak tako lepa lahko še, za dve točke se pa tudi potrudim. Moje dve zbirčne metke zgleda treba samo zmotivirati, koliko je bilo zanj zuno papriko. Tako, kaj je zdaj s temle... Jaz sem več dobila za papriko. Tebe nikaj zmotivirala. Zmotovera. Zmotoverala te. Lejo. Mami, nikaj tudi dve točke dobi, veš? Sam res bi to. Ja, ker je ta slabo probala. A ja, sem res. Ja. Mislim, ta slabo. To čudno. To čudno. Bravo. Ej. A se upate probat zelje pa čokolado doma? Kako zgleda? Zelo. Čudno. Pivkica, dve, dve, dve. Mi dve zdaj dobiva vsaka po dve točki. In oči pada na zadnjo mesto. Odlično nama gre, Niki. Naslednjo imamo piščančje ocvrtke. Dobra je. Čokolada. A ni to čudno? Ja. Niki, s čokolado je čudna kombinacija. Imamo stopljeno čokolado. Pa? Kečap. Žar omako. No, zdaj pa zame za vrt, pa prosim za čokolado. Čokolada je čudna. Ja, ampak jaz bi reči čudno. Evo jo. Jaz. Mami je bila čudna. Ne vem, zakaj jaz barbecue čokolado... ja, itak. Barbecue omako jaz tamara. Jaz bom tudi to. Ti boš tudi to? No, najprej uživaj v tem, kako mi bi užival. Aj, čeprav to je zdaj narobe, ne? Lejo. A tudi to je dober. Veš kaj, jaz mislim, da karkoli je s čokolado, Niki je, tako da vsi starši, ki imajo probleme po moje, pač s tem lahko probajo vso zelenjavo mešati s čokolado. Sicer pač vse bo zelo čokoladno, pa malo preveč čokolade. Brokoli v čokolado, bučke v čokolado, jabolka v čokolado, no to je dobro, sad je. Ja, dober, ja, dober. No, mami. In? Na začetku čutiš čokolado, stopi se ti v ustih, in pa se ti stopi in pa začutiš meso. Pač malo je čuden. Okej, se pravi, da pa še jaz. Ja, bom ti dobrica. Klasično gorčično omako. Ne gorčično, kaj z malo, žar omako. Barbecue. Jaz sem sam vesela, da jaz naravim tega zdaj jaz. Joj, zakaj? Vse za točke. Sam ne nosa prelukne. Ja, spust mi nos. Spust mi nos. Niki, daj spust. Ne bo robiš. Jaz bi rajš s čokolado jedla to okus. Mami si bo s čokolado popravila okus. To. Velik boljše to, da. Boljše. Sali, to je top kombinacija. Proti temu je to top. Niki, už točke napisala. Viš sam. Niki s kjer okoli proba dobi dve, tako da jaz mislim, da bi mogla Niki dve, pa ti dve, pa jaz tema. Umestni rezultat je zelo, zelo, zelo dramatičen. Jaz sem zadnji. Ja, Jerna ima samo tri točke, Niki jih ima pet in jaz jih imam šest. No, še daj bomo pa krupljeno. Z Nutello pa z seljo.
V bistvu bi bila lahko čudna, ne? Bi bila lahko samo ta, ker zdaj pride, je bolj čudna kombinacija. Boš povedal, kaj imamo. Pašteto namazano na kruh z mandarinem. Ja, sicer sem nekaj prebrala, da s pomarančo, ampak pač nimamo pomaranč, imamo pa mandarine. Lahko kar namažemo in Niki, ti boš kar zavrtela. Za... Očita. Se pravi, ček. Dobra, čudna. Ja. Ok. Kjer je dobra? A daj no. Jaz. Ti boš z očitom dobro, ne, probala. Ne, naj smo s tabo. Ti si to pogreješ, veš, drugeč. A ja, še boljš? Ja. Izvoli, kar ti dava prednost, ja. Mislim, jaz sem to pojedel. Takole. Hrana moje mladosti. A to si jedel zmeral, kaj? Velik. Zakaj? Ker je dobro. Dobro, se ne zgleda čudeno, ampak... Paš probala? Ne bom probala v bistvu, ker se malo tega bojim zdaj da probala. Jaz sem to probala pa ona, ko bom dve točke dobila. Ok, pa pa probaj najprej očitovo. Malo je vroče. Zdaj bom se vsak dan jem to da. Je dobro, da? Ikr noc, stara naša punca. Bravo, Niki. Ok, te bom čim prej. Ne no. A to pa ne? Ne, to pa res ne no. Ne bom. To pa res tako čuden. Ti verjamem na besedo, ne bom probil. Še jaz! Izvoli, ja malo tudi ugriz. In? A te pa ni tako čudno. Niki? Jaz le svetujem, da ne poslušate Niki. Ne! Ampak zdaj je prišlo do preobrata. Kaj pa? Ti eno točko, jaz eno točko, Niki pa dve. Ja, ok. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Ja. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Oči pa? Ena, dva, tri, štiri. Izenačen je mala. Meni je zelo s čokolado zafrknem. It's the final round. Niki prehiteva. Niki? Ok, to je očitno dobra kombinacija in očitno čudna kombinacija. Marshmallows, to so te penice sladke, s topljenim serom jih jejo ponovati, tako da ga bomo stopili v mikrovalovki. Ok, a najprej pogledamo, kdo kaj dobi. Boš dala na enkico in zavrtela? Neč kurga. Na nogo mi je kap! Te zubi, le te zubi. Joj. Za koga vrtiš? Za očica, ne? Ja. Pa nisi si tako želel tega. Ma vse mi je, tukaj mi je čisto vse en kaj, ampak vse narajš tole probam. Ve, sam sem, klebom je zbog Boga. Bogica. Ja, vem. Aj, te grem stopiti. Prosim, če mi stopiš, ja. Ej, ja, Dobro. Pa jaz to nam vsega pojedo. Ja, ampak moraš zares okusiti, zato sem ti čim. Pa naj to jim? To se spija, pa tam ne boš lička. Jaz se, kako pa ne jaz to jem? To. Po mojem rabeš ličko. No, kar daj ta vidva najprej. Čakaj. Se drugače se to spije, veš? Jaz pa nimam ličke. Pač ne dobiš pojko. Še malo več čokolade dam. Zato res pol radi pijo ljudje. Še malo čokolade dam noda. Mene moti to, ta tekstura penasta, tako, ker tudi nisem ljubitelj želeja in mi je prav tako med zubmi, men pač ne. Men pa njama. No, dej. Enjoy. Ej, a tebi to čudno to, tako koči to? Ja, tega da se pa res ne veselim, no? Ne vem, a bi se kdo veselil tega? Ne, jaz sem. Jaz se tudi ne veselim. Prej dišal je dober. Ne, ne more to dobro dišati. Ja, boš probal, kaj se tako glasen. Paziš, da mi vroče. Pač, ne vem, ne razumem. Da si ba teh marshmallow sol. Prosim, daj nam točke. Koliko oči? Oči, eno. Ti, ena je. Točno tako. In zdaj bova sam naredile. Kole. Tako, bravo. Dobar, le, nekaj smo pokupili. Ja, hvala lepa, no. In kdo je zmagovalka? Ok, malo čudna zvezdica. But it is... Lojze.
Pogovorila se. Super dober lin, super dober challenge. Tebi je bil res super dober, zmagala si pa res si probala. V bistvu skoraj največ stvari. Ja. Se je največ, se je zmagala. Razen enesto. No, Niki je dobila 2 točke tudi za zmago, ampak... Mislim, da si zasluž. Zaradi tega, ker pač je noč vasil, da dela stvari in je pač tisto več vredno, kar se samo odloči. That's how it is pri nas. Točno tako. A še kdaj, če probamo, napište pa subscribe down below in thumbs up in vrtisnite zvončke. To pa nekaj noga. Pa hvala, kar nas gledate.